Zdravo, tukaj Valentin. Danes bom razložil, kako lahko s pomočjo coachinga lažje in hitreje pridete do zlata. Zlato je nekaj zelo dragocenega, kar veliko ljudi želi dobiti. In so tudi rudniki zlata. Nekateri ljudje se tudi dejansko podajo na pot, kjer naj bi se zlato nahajalo in potem začnejo kopati v globino. Nekateri hitro pridejo do zlata, nekateri pa nimajo uspeha. Morda tisti, ki kopljejo zlato in ga ne najdejo, ne pridejo do zlata ravno zaradi tega, ker prehitro obupajo. In to je tudi ključ za doseganje kakršnihkoli uspehov v življenju. Lahko si zadamo nek cilj, ni nujno seveda, da je to kopanje zlata ali iskanje zlata. Lahko si zadamo kakršnikoli cilj. In potem delamo v smeri doseganja tega cilja. In na neki točki nas nekaj premoti, izgubimo osredotočenost in ustrajnost in nehamo delovati v smeri doseganja tega cilja. To je podobno, kot bi kopali zlato, ki se nahaja recimo 3 metre globoko v zemlji. Vemo, da je tam, začnemo kopati, toda po 2 metrih zgubimo navdih, zgubimo voljo ali nas neke druge stvari premamijo in začnemo kopati nekje drugje. Če pa bi enostavno ustrajali, bi lahko že kmalu prišli do tega zlata. In tako se tudi dosega cilje v življenju. Potrebna je ustrajnost. Ker pa veliko ljudi ni zmožno ohranjati ustrajnost za doseganje svojih ciljev dovolj dolgo časa, za ta namen smo mi, coachi, tukaj, da z svojimi profesionalnimi storitvami omogočimo ohranjanje pozornosti ljudem za dovolj časa, da dosežejo svoje cilje. Oseba, ki ima nek cilj ali pa niti še ne ve, kakšen cilj bi si postavila, lahko pride do coacha, recimo do mene, ki izvajam te storitve in potem se z njo pogovorim. Pomaga mi ozavestiti, kakšen je njen resnični cilj v življenju. In potem za vprašanji pomagam ozavestiti in postaviti načrt, da si bo ta oseba uresničila ta cilj, da ga bo zagotovo dosegla. Pri tem jo seveda podpiram dalj časa, lahko nekaj tednov ali celo mesecev. Coaching metoda je izjemno učinkovita, ker človek, ko je sam, zelo hitro izgubi fokus, prvič zaradi lastnih misli, čustvenih reakcij, potem pa tudi zaradi raznih vplivov iz okolice, ki človeku vzamejo pozornost. Če pa se človek obrne na nekega drugega človeka, še posebej, če je to profesionalen coach, potem pa lahko lažje ohranjaš pozornost, osredotočenost za dovolj dolgo časa. Torej, če želite ali lažje, hitreje in zanesljiveje
uresničiti in doseči svoje cilje, ali če niti ne veste, kaj v življenju bi radi počeli, kakšen cilj bi si postavili, potem vas vabim, da se dogovorite z mano za coaching. Kontaktirate pa me lahko preko moje spletne strani valentinrozman.si ali na Facebooku me najdete pod imenom Valentin Rozman. Hvala za posluh in nasvidenje.